Komu napred veselo zdravljico, bratje, čmo zapit. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate, vse, kar nas je, sinov sloviče matere. Brate, vse, kar nas je, sinov sloviče matere. Sloviče matere. Živi naj si narodi, ki hrepeni dočakat dan. Da koder sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Na rojak prosbo vsak, ne vragle sosed bo mejak. Na rojak prosbo vsak, ne vragle sosed bo. Sosed bo mejak. Svetega mučenca Štefana je god, pri svetem Jakobu pojo zvonovi. Pesmi trosijo božično noč, odmevajo po Dolomitih bronasti glasovi. Na Brezovico množice hiti, ob soju bakel proti cerkvi beli. Za dom svoboden Bogu hvala gre, po njem smo vztrajno hrepeneli. Pod peco, kralj Matjaž je vojsko zbral, na punt poslednji se je gmajna zbrala. Krpan slovenski je brdavsa ugnal, iz robstva se vrnila Miklova je zala. Pri svetem Jakobu pojo zvonovi. Zahvale kres se dviga pod nebo, proč so pod svetlim soncem sužni dnovi, svobodno blagoslovi Bog Slovenijo. O, domovina! Ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in rekel, tot bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda. Šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozaral nanje. Puste leže tam, strme proti nebu slepimi očmi in prosijo milosti. Na zadnje mu je ostalo polno perišče lepote. Razsujo je na vse štiri strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, pa v Triglava do Gorjancev in rekel, veseli ljudje bodo živeli, tot pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Vsekakor je rekel, se je zgodilo. Božja setev je pognala kal in je rodila. Zrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih ugleda, ostrmi pred tem čudom Božjim. Srce je ostrepeče od same sladkosti, da je Bog ustvaril paradiš veselemu rodu.
blagoslovljenemu pred vsemi drugimi. Vse, kakor je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki, pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in uriskanja. Iz zemlje same zveni, kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo, ter se ozro nad čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina! Pozdravljena iz veselega srca! Spoštovani, veseli me, da smo ponovno skupaj, veseli med veselimi na tem hribu spomina. Pred 29 leti smo se prvič srečali na tem kraju, kar pomeni, da je to danes že naše 30. srečanje. Takratno srečanje je bilo v veselem pričakovanju pozitivnega izida plebiscita in ko je večer minil, se nam je ta želja izpolnila. No ja, izpolnila se je tistem, ki ste takrat sanjali te sanje. Nekateri pa smo se rodili in prve sanje že sanjali v samostojni Sloveniji. Samostojna Slovenija pa je prinesla nazaj tudi samostojnost občine Medvode, ki je ta mesec praznovala 25-letnico ponovne samostojnosti. Veseli me, da po vseh teh letih občina Medvode je pristopila k soorganizaciji te slovesnosti in je to naše praznovanje tudi uradna slovesnost občine Medvode ob prazniku. Zato k uvodnem nagovoru vabim župana občine Medvode Nejca Smoleta. Dragi občani, cenjeni predsednik državnega sveta, predstavniki prve slovenske vlade, spoštovani ostali cenjeni gostje, pozdravljeni vsi, ki dobro v srcu mislite. Malo je prostorov in vrhov v naši ljubi domovini, ki bi tako povezovali vse, ki ljubijo to čudovito deželo. Pred 30 leti se je namreč majhna cerkvica na Svetem Jakobu zapisala na zemljevid rojstva naše države. Vsi, ki ste se zbrali in kasneje vsa leta zbirali, verjamete vanjo. Če tudi so naši pogledi o odprtih vprašanjih današnje družbe včasih različni, spoštujemo ta prostor kot točko povezovanja, točko iskrenega domoljubja, kjer ni prostora za ozke poglede. Za našo skupnost je ta dogodek in ta prostor posebej svet. Saj med različne osebe, ki so bile rojene v naših krajih, med njimi gotovo najbolj izstopa naš zavetnik Jakob Aljaž, prinaša tudi simbolne dogodke, povezane z našo osamosvojitvijo. Sveti Jakob, kateremu je posvečena ta cerkvica, bil pa je, kako zanimivo in najbrž ne po naključju, tudi nebeški priprošnik našega občinskega zavetnika. Sveti Jakob je eden izmed 12, ki je, ko je zaslišal glas hodi za menoj, pustil vse in se podal na negotovo pot. A ker je bila njegova vera večja od strahu, se ni bal. Danes je znan kot zavetnik vseh romarjev. Romarjev, ki iščejo odgovore na vprašanja življenja, izpolnitve najglobjih in najčistejših hrepenenj. Mi vsi smo romarji. Vsak izmed nas na svoji poti in mi vsi kot narod na naši skupni poti. In zato ni naključje, da se je eno največjih poglavij sreče in srečevanj na poti romanja našega naroda odvilo prav tu, pri Svetem Jakobu, prav tu, med vodami, kjer naj zavedno odzvanjajo besede našega zavetnika Jakoba Aljaža. Saj ne gre zame, za vse nas, Slovence gre. Hvala. Tebi prihajamo, gora z nižin, z ubijajočih cest iz zadušnega zraka, od umazanih rek, od življenja nižin.
tebi prihajamo, gora vseh gor. Če si zelena, če zasnežena, ker nas ozdravljaš, ker nas združuješ. K tebi prihajamo, gora pomoč, ki si gora lepote, gora ponosa, gora slovenske ljubezni in upanja. Pesem Toneta Kuntnerja opredeljuje naše 30. srečanje na Svetem Jakobu. Opredeljuje pa ga tudi domoljubnost organizatorjev, ki se vsa leta združujejo in povezujejo pod vodstvom Janeza Šuštaršiča. Lahko rečemo, da je to izjemen projekt. Projekt, ki izpoveduje pripadnost in ljubezen do domovine. Da gre za srečanja, ki so postavljena nad dnevno politiko. V smer dialoga, povezovanja in sodelovanja vseh ljudi dobre volje. Gre za pravo praznovanje državljanov in tudi zaradi organizacije teh srečanj je Janez Šuštaršič postal častni občan naše občine. Tako kot čisto vsako leto doslej, ga tudi danes vabim, da nas nagovori. Lepo pozdravljeni, ne samo v mojem imenu, ampak v imenu odbora Svet Jakob 1990. Pohvale se vedno lepo slišijo, dobro dene, ampak če tudi so morda preveč pretirane. No. Geslo današnjega srečanja je iz pesmi, kot je bila prej recitirana, K tebi prihajamo. Našega velika slovenskega pesnika in našega prijatelja. Kot vidim te obraze, tukaj bi bilo geslo, kot tudi K tebi se vračamo. Hvala vam za obisk, hvala, da skupaj se veselimo tega dogodka, da počastimo dogodke, ki so se zgodili pred 30 leti tukaj in da z to energijo se vrnemo v dolino in da z optimizmom gledamo naprej. Ob teh praznikih, ki sledijo in ob naslednjih časih, vam vsem skupaj želim obilo prijaznih, iskrenih srečanj in srečevanj in iskrenih odnosov in na konc koncev zdravja. Srečno! Občina Medvode praznuje in podeljuje priznanje zaslužnim občanom na obletnico rojstva našega znanega sokrajana Jakoba Aljaža. Duhovnik, planinec in pesnik je bil tudi v javnem življenju zagovornik narodne sloge, kar je dokazoval s svojimi nastopi. Zato vas vabim, da skupaj s škofjeloškim oktetom zapojemo njegovo ponarodelo planinsko himno Oj, Triglav, moj dom. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih raban. Po letni vročini na strme vrhi, da tam si spočije v samoti srci. Kjer potok izvira v skalovju hladan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, spominu mi je tvoj čar, za
to pa te ljubim in bom te vsegdar. In zadnja, ko ura odbila mi bo, pod tvojim obzorjem naj spava telo. Kjer ptički radosno naznanjajo dan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Slovenci, na žalost, včasih sanjamo in živimo različne sanje. Kakor je zapisal dober prijatelj naših srečevanj na Svetem Jakobu, Tone Kuntner, katerega pesem Kaj se je zgodilo, nam bo povedal recitator Aljaž Rezar. Kaj se je to zgodilo z nami, da nismo več kakor prijatelji? Kakor da nismo nikoli bili popotniki istih poti in dni? Kakor da nas isto ne veseli, isto ne žalosti in boli? Kakor da so se strgale vse vezi, duha in srca in krvi? Kakor da smo zašli, se izgubili temi? In kakor da ne sledimo vsi luči iste luči. Kaj se je to zgodilo z nami, da smo postali vi in mi? A ne glede na naše poti, na naše sanje in prepričanja, smo še vedno vsi sinovi in hčere matere domovine, sinovi in hčere Slovenije. In ne glede na to, kam nas vodi država, če se s tem strinjamo ali ne, moramo ostati ponosni, da se smemo imenovati Slovenci in Slovenke. Na oder pred mikrofon sedaj vabim današnjega slavnostnega govornika, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije Alojza Kovšco, da nam poda svoje razmišljanje o domovini in nam pove, kaj njemu pomeni biti Slovenec v teh časih. Spoštovane sodržavljanke in sodržavljani. 23. decembra 1990 je zbrana gruča nadobudnih ljudi pri cerkvici na Svetem Jakobu nad Medvodami z navdušenjem pričakala rezultate plebiscita. Malo po polnoči se jim je na praznovanju pridružil celoten slovenski politični vrh z jasnim sporočilom Zdaj gre za Slovenijo. Plebiscitarna odločitev je presegla sanje narodnega prebujenja ter v enotnosti prvič v zgodovini povezala pravzaprav vse Slovenke in Slovence kot narod, ki si zasluži svojo lastno državo. Kaj zasluži? Zahteva. In je zanjo pripravljen darovati tisto najbolj sveto – življenje. In tako, kot se je porodilo rojstvo nove mlade Slovenije, tako se je krepila narodna samozavest ljudi, ne glede na starost, socialni položaj, spol in ideologijo, v enotnosti in enkratnosti zgodovinskega trenutka, ki ga ne smemo nikoli pozabiti. Zlasti danes, ko se ves svet sooča z globalnimi podnebnimi in družbenimi spremembami, ko se stari vzorci razmišljanj in vrednoten razblinjajo v vsakdanju ljudi,
Ko se kruši zaupanje javnosti v politiko in politike, je pomembno, da znova stopimo skupaj kot en in enoten narod. Pred nami je pomembna in zahtevna naloga. In sicer, kako naj popravimo številne družbene krivice neenakosti, ki so se nabrale v vseh teh letih samostojnosti. Uvedba pokrajin v Sloveniji je lahko eden takšnih novih pozitivnih procesov, ki bo aktiviral državljane, lokalne skupnosti in državo v želji, da se poslušamo in slišimo. Decentralizacija, debirokratizacija in deregulacija, same težke besede, ki ne pomenijo ničesar, če jih ne uživimo z dejanji. Torej z akcijo. Dejstva so v nebo vpijoča. Podeželje se prazni. Mladi odhajajo v tujino. Starejši životarijo na pragu revščine. Mesta se dušijo v prometu. Dolge čakalne dobe uničujejo zdravstveno kondicijo prebivalstva. In tako bi lahko naštevali v nedogled. Odločanje o ključnih družbenih vprašanjih ter projektih moramo vrniti ljudem. Za svoja nedejanja in dejanja moramo vsi skupaj končno prevzeti odgovornost. Spoštovane sodržavljanke in sodržavljani, pred stoletji se je naš rod takole na višavah ob cerkvah stiskal v prošnjih Bogu v hudih stiskah, ko so nas tlačili, ropali in morili tujci. Sedaj se zbiramo tukaj v hvaležnosti Bogu, da smo si izborili svobodo in lastno domovino. Danes smo gospodari na svojem, ampak to ni samo po sebi umevno. In zgodovina je prevrtljiva kača. Poučimo svoje otroke, da vedno ni bilo tako. Poučimo svoje otroke, da cena svobode je velika. Poučimo jih, da spoštujejo tisti rod, ki je bil pogumen, ustrajen in je izpolnil vizijo in željo našega naroda in nam po tisočih letih priboril lastno državo. Ohranimo spomin na tiste velike dni, poveličujemo ga in ohranimo spomin na tiste ljudi, ki so si takrat upali. Spoštovane sodržavljanke in sodržavljani, želim vam veliko sreče v prihodnosti, pa ne samo vam, ampak vsem Slovencem, kjerkoli že so po svetu. Naj Bog živi ta maloštevilni, ampak kleni slovenski rod. Srečno Slovenija! Družina smo. Druži nas ista kri. Družijo iste skrivnostne vezi, ki jih nihče ne more izničiti. Ne pretrgati, ne zatajiti. Družina. Iz iste hiše doma. Družina. Ko sedamo k skupni mizi, ko ždimo vsak v svojem hišnem kotu, ko smo na poti po širnih cestah ali ko se razselimo po svetu. Vsi smo eden drugemu luč. In če le ena od njih ugasne, ugasne cele družine luč. Torej, drug drugemu pomagajmo ohranjati to luč, da se naše luči nikoli ne ugasnejo. S tem se naša proslava končuje. Za pomoč pri organizaciji se še posebno zahvaljujemo občini Medvode in javnemu zavodu Sotočje Medvode, župniji Sveta Katarina, krajevni skupnosti in turističnemu društvu Katarina, škofjeloškemu oktetu pod vodstvom dirigenta Andreja Žagarja, slavnostnemu govorcu predsedniku Državnega sveta Republike Slovenije Alojzu Kovšci, recitatorjema Zvonetu na Godetu in Aljažu Rezarju, avtorju pesmi in igralcu Tonetu Kuntnerju, harmonikarju Žanu Kajzarju, ter vsem posameznikom, ki že vrsto let skrbite, da je ta proslava to, kar je. Zahvaljujem pa se tudi vam, ki ste na današnji večer prišli na Svetega Jakoba
in se skupaj z nami spominjali zgodovinskega dogodka, ki se je odvil na današnji dan pred 29 leti. Prireditev sem ob pomoči Janeza Šuštaršiča in Iztoka Pipana zasnoval in vodil Urban Pipan. Ob koncu pa vas vabim še na okrepčilo s toplim čajem, kuhanim vinom ter kranjsko klobaso. Pogostitev bo na začetku vzpona na Sveti Jakob, se pravi par minut navzdol na prvi ravnini ob križu, ki stoji na razcepu, kjer se planinska pot razdeli v smeri Tchovca in Katarine. Tako, sedaj pa vas povabim, da skupaj zapojemo po narodelo Avsenikovo Slovenija, od kod lepote tvoje. Uživajmo jih in prihodnje leto ponovno na snidanje na Svetem Jakobu. Slovencem, Slovencem, tako je mati djala, ko me je dite pestovala, ko me je dite pestovala. Zato rej dobro vim, Slovencem, Slovencem, zato rej dobro vim, Slovencem, Slovencem. Slovencem, Slovencem, jaz ljubim očetnjavo, gorim za njeno čast in slavo, gorim za njeno čast in slavo. Kar čutim, to povem, Slovencem, Slovencem. Kar čutim, to povem, Slovencem, Slovencem. Slovencem, Slovencem, od zibeli do groba, ne gane moja se zvestoba, ne gane moja se zvestoba. Na vseg dar reči smim, Slovencem, Slovencem. Na vseg dar reči smim, Slovencem, Slovencem. Na vseg dar reči smim, Slovencem, Slovencem. Na vseg dar reči smim, Slovencem, Slovencem.